Zamislite si tole. Industrija, ki se je začela z 2 črticami in 1 piko na zaslonu, je danes večja od filmske in glasbene industrije. Skupaj. Dobrodošli v svetu iger, fenomenu, ki je res prerasel vse okvire in postal prava globalna sila. In samo za občutek, kako velika je ta sila. Globalni trg videoiger je v letu 2024 vreden neverjetnih $184 milijard. To ni samo številka, veste. To je dokaz o moči pojava, v katerega se bomo danes poglobili. V samem srcu vsega tega je portal, vrata v drugo resničnost, ki so se prvič odprla na starem dobrem televizijskem zaslonu. In prav ta ideja portala nas bo vodila skozi današnjo zgodbo. Skupaj bomo torej pogledali, kako se je ta portal širil. Začeli bomo pri prvih konzolah, se preselili v sodobne komandne centre, primerjali virtualne svetove z Disneyjem in videli, kako naši domovi postajajo laboratoriji za domišljijo. In na koncu seveda vprašanje, kam naprej? Ok, pa se potopimo noter. Začnimo pri samih temeljih. Kako so bili ti portali sploh zgrajeni, konzolo za konzolo? Vse se je začelo leta 1972 s Pongom. Čista osnova. Samo iluzija nadzora. Potem pa bum, leto 1985, Nintendo odpre vrata v res kompleksne svetove. Leta 1994 PlayStation doda tretjo dimenzijo in epske zgodbe. Leta 2001 Xbox poveže ves svet in portal postane globalen. Wii je leta 2006 v igro potegnil še naša telesa. Danes pa, s PS5 in VR tehnologijo, je ta portal postal že skoraj neločljiv od resničnosti. Ampak ta evolucija se ni ustavila samo pri tem, kar je na zaslonu. Poglejmo, kako so se naši igralni kotički prelevili iz preprostih postavitev na tleh dnevne sobe v, prave komandne centre. Se še spomnite, kako je bilo včasih? Televizor na tleh, konzola zraven, en igralni plošček in to je bilo to. Danes govorimo o centrih z več zasloni, sinhronizirano RGB osvetlitvijo, haptičnimi oblekami, ki omogočajo, da občutimo dogajanje. Razlika je, milo rečeno, ogromna. Sodobni kokpit je prava simfonija tehnologije. Ogromni ultraširoki zasloni, profesionalne tipkovnice in miške, prostorski zvok, ki pove, odkot prihaja sovražnik, ergonomski stoli in vse to povezujejo platforme, kot sta OBS za prenose v živo in Discord za komunikacijo. To so postali pravi žični centri teh modernih postaj. In ti kontrolni centri so, sploh med pandemijo, postali ključni družabni prostori. Perfekten primer, virtualni koncert Travisa Scotta v igri Fortnite. Udeležilo se ga je 12 milijonov ljudi. To dokazuje, da ti prostori niso več samo za igranje, ampak za skupna doživetja. Zdaj pa pridemo do dela, ki je res fascinanten. Poglejmo, kako svetovi znotraj teh portalov danes ne tekmujejo več samo med sabo, ampak z najbolj natančno izdelanimi fizičnimi doživetji na svetu. Vzemimo za primer Disneyev tematski park Vojna zvezd, Galaxy's Edge. Gre za ogromno, 14 hektarjev veliko, popolnoma potopitveno fizično okolje. Vanj so vložili ogromno truda, denarja in inženiringa. Na drugi strani pa imamo virtualni svet igre Star Wars Outlaws. Ta ponuja enako, če ne še bolj potopitveno izkušnjo, ampak na neomejenem galaktičnem merilu. In to je mogoče zaradi fotorealističnih pogonov, kot je Unreal Engine 5, ki ustvarjajo svetove, ki jih komaj ločimo od filmske slike. In ko te dve stvari postavimo ob bok, je primerjava res zgovorna. Fizični park je omejen na 14 hektarjev in ima vnaprej napisane interakcije. Virtualni svet ponuja cele planete, dinamične odločitve, fiziko, ki jo lahko pogibamo. In seveda, strošek vstopa je bistveno nižji, možnost ponovnega doživljanja pa praktično neskončna. In tukaj se zgodi ključni preskok. Ta evolucija ni prinesla samo boljših svetov, ki jih lahko doživljamo. Prinesla je tudi orodja, s katerimi jih lahko ustvarjamo. Portal se je odprl v obe smeri. Pravzaprav je znanstvena fantastika vedno risala načrte za prihodnost iger. Koncepti iz knjig, kot sta Enderjeva igra in Neuromant, so desetletja vnaprej napovedali virtualno resničnost in kibernetski prostor. In danes? Danes imamo domače imaginirje, ki te fantazije spreminjajo v resničnost. Samo pomislite na Hacksmitha, ki gradi delujoče svetlobne meče. Ali pa Colina Furza, ki na svojem dvorišču postavlja replike iz Vojne zvezd v naravni velikosti. To ni več samo domišljija. To je dokaz, da so orodja postala dostopna vsem in da domači laboratoriji lahko tekmujejo z Disneyjevimi. In kako zgraditi kaj takega doma? No, vse se začne s strojno opremo.
kot je zmogljiv računalnik in 3D tiskalnik. Potem pride na vrsto programska oprema, ki oživi ideje. Navdih? Ta je povsod, od znanstvene fantastike do narave same. In seveda najpomembnejši korak, na katerega ne smemo pozabiti, varnost na prvem mestu. Za konec pa poglejmo še v prihodnost. Kaj se zgodi, ko meja med portalom in resničnostjo začne popolnoma, ampak res popolnoma izginjati? Prihodnost ni le boljši zaslon, ne? Gre za popolno integracijo. Predstavljate si, da igre upravljate z mislimi preko nevronskih vmesnikov. Pogovori z liki, ki jih sproti ustvarja umetna inteligenca, zato noben pogovor ni enak drugemu. Ali pa dom, ki se odziva na dogajanje v igri, luči utripajo ob eksploziji. To ni več samo igranje, to postaja življenje znotraj portala. Seveda, s takšno močjo pride tudi velika odgovornost. Ko se meje brišejo, se moramo soočiti z resnimi vprašanji. Kaj pa zasebnost, digitalna odvisnost, vpliv na okolje? To so izzivi, ki jih napoti v to novo prihodnost preprosto ne smemo ignorirati. In vse to nas pripelje do enega samega končnega vprašanja, ki morda najbolje povzame bistvo te celotne evolucije. Ko bo virtualni svet boljši od resničnega, se bomo sploh še želeli vrniti?